dan, dragi prijatelji Božje besede, lepo pozdravljeni na začetku 13. svetopisemskega maratona, ki letos nosi naslov Med vami bom hodil. Beseda maraton, saj jo poznate, nakazuje, da gre za vztrajanje, tokrat vztrajanje ob Božji besedi. Ta bo teden dni, po dnevi in po noči, združevala kristjane različnih veroizpovedi. Dopuščala, da Gospod res hodi med nami. Svetopisemski maraton pripravlja ekipa prostovoljcev, v katerem so predstavniki različnih krščanskih gibanj in skupnosti. Njegov pobudnik je Svetopisemska družba Slovenije, ki je leta 2008 vrgla mreže in spodbudila, da se je maraton vsako leto širil. Letos se veselimo največjega, vseslovenskega online branja Svetega pisma. Izraz, ki je dobro znan zdaj v teh časih, online. Vse gre nadaljavo, od šole do koncertov, tudi svetopisemski maraton zdaj stopa v to vrsto. In prinaša tudi del prej omenjenega. No, kar oboje, nekaj šole gotovo bo, marsičesa novega bomo deležni v pogovoru sploh z zanimivim gostom v nadaljevanju, mini koncert pa bo prav tako popestril tole naše druženje. Že zdaj bomo spoznali glasbeno skupino Navdih. Gre za mlade glasbenike, ki prihajajo iz Ljubljane, z Rakovnika in Štepanje vasi in jih poleg prijateljskih vezi združuje tudi ljubezen do sodobne krščanske glasbe. Skupino Navdih sestavljajo Kaja Šoštarič, Katja Golob, Benjamin Kušar in Rok Kosi. Z ustvarjanjem in pogosto tudi poustvarjanjem sodobne krščanske glasbe bi radi pričevali, peli, igrali o tistem, kar živijo, kar se njim, mladim, zdi prava vrednota. Radi bi peli in pojejo o Božji ljubezni in zvestobi. Z ustvarjanjem avtorskih pesmi pa se učijo poslušati in biti odprti tudi za navdihe Svetega Duha. Lahko bi rekli tudi Svetega pisma. Prepričan sem, da se tudi svetopisemske vrstice najdejo v njihovih kiticah. Z veseljem sodelujejo pri različnih slavljenjih, pri svetih mašah, večerih sodobne krščanske glasbe in z veseljem tudi sami pripravijo kaj omenjenega večer slavilne glasbe. Tudi to so že spravili skupaj. Danes bodo naši glasbeni gostje in bodo spregovorili o njem, o katerem govori svetopismo, o njem, ki jim prinaša navdih in verjamem, da ga je dal tudi že pri izbiri imena skupine. Skupina Navdih. Ljubiš nas, ti tamo razsvetljuješ, daješ up, obnoviš vsako zlomljeno srce. Velik si Bog, ker tvoj dih je v nas, te slavimo na glas, ti dajemo čast, ker tvoj dih je v nas, te slavimo na glas, le tebe. Daješ dih, ljubiš nas, ti tamo razsvetljuješ, daješ šum, obnoviš vsako zlomljeno srce. Velik si Bog, ker tvoj dih je v nas,
srca bodo pela ti, velik si Bog. Vsa zemlja te slavila bo, vsa srca bodo pela ti, velik si Bog. Vsa zemlja te slavila bo, vsa srca bodo pela ti, velik si Bog. Vsa zemlja te slavila bo, vsa srca bodo pela ti, velik si Bog. Ker tvoj dih je v nas, te slavimo na glas, ti dajemo čast. Ker tvoj dih je v nas, te slavimo na glas, le tebe. Ker tvoj dih je v nas, te slavimo na glas, ti dajemo čast. Ker tvoj dih je v nas, te slavimo na glas, le tebe. Velik si Bog. Velik si Bog. Vsem, ki ste vajeni svetopisemskih maratonov, verjetno ni treba posebej povedati, da bomo imeli gosta in da programu sledi govorjena beseda po pesmi, ki nam je zdaj dobesedno prinesla navdih. In pri pogovoru človek navdih pač potrebuje. Potrebujemo ga tudi za svoje vsakdanje delo. In jaz si mislim, da za delo, s katerim živi zdaj že dolga leta naš današnji gost, človek potrebuje navdih še prav posebne vrste. In prepričan sem tudi, da ga najde v knjigi knjig in da je ta navdih, tovrsten iz Svetega pisma, potreben vsak dan. Danes bomo kramljali z Robertom Friškovcem, zaporniški duhovnik je. Vem, da ga potem mnogi poznate, da poznate njegove zapise, da ste ga slišali v takih in drugačnih pogovorih, pri predstavitvah, pogovorih na različne teme. Robert je tudi koordinator za duhovno oskrbo v Sloveniji, torej v slovenskih zaporih in institucijah, ki so zaporom podobne, si mislim. S področjem zaporov se je Robert srečal že zgodaj, kot 19-letni fant tam s škofjeloškega doma in zagnan prostovoljec. Ko je postal duhovnik, so se slovenski škofje odločili, da prevzame področje duhovne oskrbe v zaporih, kot rečeno. Leta 2006 je bil imenovan za zaporniškega vikarja. Končal je tudi magistrski študij obravnalne pravičnosti. Zanimiv izraz, s katerim bi morda lahko začeli. Obravnalna pravičnost. Najprej, Robert, lep dober dan, dobrodošel na našem dogodku, ki bo samo začetek tistega, kar nas v naslednjih dneh lepega čaka. Dobrodošel. Lepo zdrav in hvala za ta lep uvod. Pozdrav pa tudi vsem, ki naj spremljajo preko medijev, ko začenjamo ta svetopisemski maraton. Obnavljalna pravičnost. Ja, to je en tak zanimiv izraz, ki ga v Sloveniji zelo malo poznamo. Mogoče ga kdo v angleški verziji, Restorative Justice, je pa področje vezano z zaporom, tudi z zaporom, z vsemi skupinami, ki se pletajo ob hudodelstvu oziroma ob nekem kaznivem dejanju. Nagovarjamo kaznivo dejanje in vse, ki so ob tem vpleteni. Se pravi, odgovorno osebo ali storilca, oškodovano osebo ali žrtev, in se
išče možnost, kako od te točke naprej. To je bil moj podiplomski študij, se pa v tej akademski sferi še vedno izpopolnjujem in iščem tudi vsebine, ki bi jih lahko prinesel v Slovenijo oziroma v naš prostor. Robert, zdi se, da je čas, v katerem smo, zdaj čas, ki nam je približal to zaporo. Biti od nečesa odtegnjen, torej biti zaprt tako ali drugače in si res kar zelo pravi gost za svetopisemski maraton v takem času. A je to zdaj pogosto ena slika, ki te spremlja, te ljudje sprašujejo, kako je zdaj zapori tistimi institucijami, zapori, ki se nam zdijo, ko smo doma, ko smo omejeni zaradi vseh pravil. Je to zdaj eno tako novo področje tudi tvojega dela? Ja, pravzaprav bo že kmalu 1 leto, kar smo začeli to pandemično obdobje. In od marca lansko leto je moja misel, da če kdo razume izolacijo, karanteno, so to v prvi vrsti zaprte osebe. Ja. In je dejstvo, da smo bili prisiljeni ali pa zaprti v neka območja, kjer smo odkrivali neke čisto nove dimenzije. Nihče si tega ni želel, ne morem reči, da smo si to zdaj izbrali, pa da to tako z veseljem počnemo. In jaz mislim, da vsak na svoj način lahko spoznava to zaprtost. Kaj to pomeni? V prvi vrsti, ker se je verjetno vsak od nas srečeval sam s sabo in z doživljanjem vsega, kar je ta čas prinesel. Robert, ključi zaklepajo jetnike v zaporniške celice. Če drugače ne, se nam v filmih zdi, da nam pogosto prikažejo to, da se spreobrnejo v zaporih, da je Sveto pismo tisto, ki prinaša odrešitev. A je to samo tak ljub in nam prijazen, na dušo pisan kader, ali je v resnici tako, da je to knjiga, ki lahko osvobodi, tudi če ne moreš ven? Zdaj ne bi rad prav pesno ali pa prav lirično opeval tega, ampak dejstvo je, da cilj Svetega pisma je odrešenje. In za vse nas je Sveto pismo ključ ali pa na nek način zemljevid, ki nam kaže to pot. Ne samo za zaprte osebe, ampak za vsakega posameznika. Jaz mislim, da za vsakega, ki se bo na tem svetopisemskem maratonu srečeval s to knjigo knjig, je to nek smerokaz na poti odrešenja. Samo Sveto pismo zagotovo nima nekega vpliva na izrečeno kazen, ki je v domeni države oziroma sodišča, da bi zdaj Sveto pismo, ne vem, skrajševalo kazen, ali pa če kdor bo bral Sveto pismo, bo hitreje prišel ven iz zapora. Lahko pa vsakemu od nas Sveto pismo pomaga in nas usmerja na poti spreobračanja. V zaporu bi temu rekli na nek način vzorno vedenje, ampak to za nas vse pomeni, tudi zunaj. Jaz ne delam te razlike, zdaj mi noter, pa vi zunaj, oziroma mi zunaj, pa oni noter. Mislim, da ima Sveto pismo še večjo vrednost, saj lahko zares pomaga, da ostanemo zunaj zapora. Odpira nas za tisto odrešilno moč Boga, ki nam po Svetem pismu ponuja prav ta ključ, če rečem, za večno življenje. Iz mojih ujetosti, ena od stvari, ki jih jaz na mnogih predavanjih izpostavljam, je, da ne želim govoriti o zaporu kot tistem, kar je zanimivo poslušati, ampak zapor, s katerim se srečujem jaz v vsakdanjem življenju. Ne vem, ko sem jezen, sem v zaporu jeze, ko sem užaljen, sem v zaporu užaljenosti, ko sem ljubosumen, sem v zaporu ljubosumja. Tisto, kar me drži. Velikokrat, ko stojim pred kakšnimi birmankami, pa birmanci rečem, pa rečete človeku, ki se jezi, pa kaj se jeziš za božjo voljo, saj se ni treba. Kar noče nehati. Drži nas, dobesedno nas drži neko neodpuščanje ali pa neka jeza, in to je ta moj notranji zapor. Zato, ja, Sveto pismo je pot odrešenja, je načrt, ki me vodi na svobodo. A bi potem po tej jezi v nas, ki smo zunaj, lahko rekli, da smo pogosto še večji ujetniki kot tisti, ki so zaprti, ki so res v instituciji, pa vsa tista bremena, si mislim, lahko pustijo pred vrati? Ja, zdaj, jaz sem mogoče že malo prežet z besedo zapor in ne ločujem več, kot sem rekel, tisti noter, pa mi zunaj, oziroma mi noter, pa oni zunaj. Tistim, ki jim je odvzeta prostost, in tistim, ki jim država ni izrekla neke kazni. Vsak človek dejansko živi svojo ujetost, oziroma tudi svoje prostosti, kot da bi hodil iz nekih prostorov odrešenja in spet v ujetosti. Tako, gibamo se v nekih teh
razmerjih. In zunaj zapora ujetosti mogoče niso tako zelo očitne. Ni tistih rešetk, ni zidov, ne bi mogel reči, zdaj pa sem zaprt. Jaz, ko se z ljudmi pogovarjam, ko skušam približati to podobo, da drži v sebi neko ujetost, zapor, ljudje ne prepoznajo tako hitro. No? Morda se zunaj ljudje celo navadimo na njih, kot se marsikakšna, bom rekel, oseba v zaporu navadi tudi na zapor. Tako preprosto, ja, s tem živimo. Mnogi rečejo, ja, tak sem, ne. Ali pa ja, mene ne boš spremenil. Hudo pa je, ko postanejo recimo naše družine ali pa naši najbolj intimni odnosi kot neke vrste zapori. No? Zamere, osamljenosti, tišina, odtujenost, ko ostajamo ujeti v neke svoje ranjenosti, bolečine in nemoči. Ko se kar navadimo tako živeti in ko s tem preprosto ranimo tudi druge. Marsikdo od zaprtih nosi prav podobne slike s seboj tudi do zapora. Se pravi, zunanji zapor me velikokrat pripelje prav do teh 4 sten. No. Vendar Sveto pismo ponuja številne zgodbe, ko se je zdelo, da je neka človeška zgodba že zavožena, da tam ni več življenja, ampak je ravno v največji temi posijala luč, tisti božji poseg, da je Bog večji od naših src. In to je tudi sporočilo, ki ga daje Sveto pismo. Sveto pismo torej prinaša take zgodbe, take dokaze. Pa lahko kot knjiga, kot en navdih pomaga, da stopimo ven, da nas reši teh okov? Zagotovo. Ja, v to sem prepričan, ne zgolj na neki deklarativni ravni, da rečem ja, ampak ja, Sveto pismo je zbirka navdihnjenih zgodb o tem, kako so ljudje z vero Boga zapuščali svoje zapore in zaživeli svoje življenje v polnosti. Sveto pismo je polno zgodb o odpuščanju, o novem začetku, o spreobračanju, dejstvo pa tudi o padcih in vseh ostalih zankah, ki nas v življenju čakajo. Je zgodba o tem, kako Bog ne obupa nad nami, ker nas vidi v drugačni luči kot Božji sinove in hčere in ne vidi samo naših zgrešenih dejanj ali pa hudodelstev, ampak vidi tudi vso našo preteklo bolečino, celotno našo pot. Jaz velikokrat skušam mladim približati, ko rečem, ja, si naredil neko neumnost v življenju, ampak če te kdo, uporabim njihov izraz, šteka, potem te šteka Bog, zato ker vidi tvojo celoto. Vidi dejansko tvojo pot, ki te je pripeljala do tvojega padca, in to je tudi izvir njegovega usmiljenja do tebe, ker vidi celoto. No? Mi smo velikokrat pikolovski in se dotaknemo zgolj samo ene točke ali pa enega trenutka, ko se je nekaj zgodilo v naših odnosih in potem pogrevamo stvari in si jih serviramo na takšne in drugačne načine. Pozabljamo pa stopiti par korakov nazaj in se učiti tega pogleda celote, ki je v Svetem pismu zelo izrazit. Zato pravim, da Sveto pismo kaže neko pot ven in kaže tudi Božjo zvestobo, recimo v tem odnosu do nas. Robert, če želimo najti to pot ven, je torej zdaj si nekako že nakazal lahko pomoč tudi v tem, da iščemo, da beremo, da pustimo navdihu, pustimo Svetemu duhu, da nas nagovori pravzaprav po besedah Svetega pisma. Kaj pa pogovor? Se mi zdi, da v teh sodobnih časih je vse na pogovoru. Terapeuti taki drugačni, pogovarjati se je treba, pogovarjati. Zdaj po eni strani pogovor med ljudmi, tale najin pogovor, verjamem, morda lahko komu pokaže tudi pravo pot, ali pa pogovor kot molitev. Ali se ti zdi pogovor tukaj nekaj, kar lahko prinese ključe ven? Zdaj, pogovor lahko odpre številne rešetke. Posebej, kadar nam nekdo res prisluhne. To se mogoče lepo sliši in marsikdo reče, jaz pa znam poslušati. Ko sebe skušam približati, kaj pravzaprav počnem v zaporu, je, da želim ljudi slišati. Zame je velika razlika med poslušanjem in slišanjem. Sprav, kaj slišim? In del pogovora je pravzaprav slišanost. Drugi del pa je izražanje samega sebe, oziroma povedati tisto, kar v sebi doživljaš, svoje čutenje, svoje potrebe.
nam velikokrat zmanjka zaradi, bom rekel, enega zapora, ki je strah. In v pogovorih smo velikokrat ujeti v strah. Mi imamo tako neke obrazce pogovorov vsakodnevno. Ne vem, če se sebe spomnim kot otrok, jaz sem bil vprašan strani moje mame, kako je bilo v šoli, dobro, imaš kaj za domačo nalogo, ne, se imaš kaj za učiti, ne, kam greš ven, kdaj prideš, ne vem. Ampak to je bil najin pogovor, vsakodnevno pravzaprav. Zmanjkalo nam je pa verjetno pri vsebini doživeti, pri poslušanju. Verjetno je bil tudi strah na njeni strani. Ja, če bom jaz zdaj nekaj povedal, kako mi bo odgovorila. Saj danes poslušam starše, nekatere, ki, ja, kaj pa, če mi otrok to reče, kaj naj mu pa rečem nazaj potem, ne? Ali pa nekateri starši kar tako uporabijo, rečejo, ja, me je otrok kar zabil s tem, ko mi je povedal. Nisem vedela, kaj reči. Ja, pogovor je, za konkreten pogovor je potreben čas, to je ena dimenzija, no. Da ni zdaj to nekaj odmerjenega, zdaj imam pa 5 minut zate časa, da se pogovoriva, ampak je pomemben čas, da se dva, bom rekel, ali pa več ljudi usidra v tistem prostoru. Potem pa iskati pot slišanosti in izražanja. Ne gre tukaj samo zgolj za neko terapevtsko tehniko, ampak je pot, ki nas vabi drug do drugega, no. Se ti zdi, Robi, oprosti, se ti zdi, na začetku si dejal, da delaš z vsemi, ki so vpleteni v te zgodbe, ki so povezane z zapori. Se ti zdi, da se tega poslušati, slišati, da naučiti, ali je to človeku dano? Jaz mislim, da se da naučiti to. Preprosto se da to naučiti. Če spremljaš tudi sebe, kaj ti dogaja. Mi velikokrat v pogovoru imamo kar skušnjavo, da moramo reagirati, da moramo nekaj reči, da moramo dati nek nasvet. Pa sploh ni potrebno. Velikokrat sam z vprašanji skušamo spodbuditi, da človek pove več. Jaz zelo preprosto rečem, mi pomagate s kakšnim podnapisom. Ja, ali pa, a mi lahko poveste več. Samo to, tukaj se začnejo stvari, ko dopustiš osebi prostor, da zajame iz svojih globin. Kar je recimo odpiranje rešetk s pogovorom, je ravno v tem, no, da lahko na primerih povem, kolikokrat so ljudje izrazili določene bolečine, strahove, zamere, ki so jih nosili leta in leta in ki so jih kovale v neko držo, ki jih je pripeljala recimo tudi do zapora. Ampak spodbuditi, da spregovori, ne vem, občutkih nesprejetosti, ne vem, že kot otrok, občutkih neljubljenosti, občutkih, da se je mogel nekdo dokazovati, recimo, no. To so vsi momenti, ki jih nosimo v sebi, ampak velikokrat nimamo priložnosti sploh spregovoriti, ker konec koncev, če bom dal to ven, kaj si bo pa zdaj drugi mislil? Zato se mi zdi smiselno, da se na tej poti pogovora osvobajamo in da ni nekih tabujev, pa ne tabujev, da padejo vse meje, ampak tabujev, da nas bi bilo strah povedati ali pa strah, da moramo zdaj nekaj odgovoriti na to. Jaz sem velikokrat tiho. Res, v pogovoru sem preprosto tiho, tudi zato, ker ne želim biti pameten v vsem. Kdaj tudi vprašam, če nekdo želi, da kaj rečem. Kdaj tudi povprašam, kaj bi mu mogoče v tej situaciji pomagalo, da se zgodi. Ne, da se vsi odprejo. Dopuščam možnost, da se nekdo ne odpre. Preprosto dopustiš, da je lahko tudi tiho oziroma da gre do tiste točke, do katere lahko gre. Ker če začutiš, da nekdo ne more povedati nečesa, nima smisla siliti, nima smisla zdaj vztrajati pri nečem. Zato je ta občutljivost v pogovoru zelo, zelo smiselna, no. Ko smo pri izrazih odprto, zaprto, tudi svetopismo je tako, čaka zaprto, ampak na to, da ga mi odpremo in če ga odpremo, nam naslika življenje. Ti si omenil momente, te različne momente v življenju. Se mi zdi, da se celo življenje lahko preslika ali pa najde v Svetem pismu. Kako je z zapori? Je v Svetem pismu tudi slika zapora? Zdaj najprej o zaporih imamo mi, ki živimo v tem prostoru in času,
zelo zanimivo podobo. No. Ko se pogovarjam z ljudmi, kako si predstavljajo zapor, mi mnogi slikajo filmsko podobo. No. Seveda. Kot je bilo omenjeno na začetku najnega pogovora. Ampak res, ljudje si predstavljajo 3 nadstropja, pride paznik. Tako, tisto, kar gledamo v filmih. No. Ampak realnost je velikokrat drugačna, ker vemo, da filme snemajo zato, da jih gledamo. In tudi z vsemi mogočimi dodatki, ki so tam zraven. V Svetem pismu zapor, ja, če kdo verjame ali ne, od začetka do konca. Dejansko iz prve Mojzesove knjige do knjige Razodetja, ki je zadnja knjiga, najdemo zapor na različnih mestih. V prvi Mojzesovi knjigi se srečamo z Jožefovo zgodbo, egiptovski Jožef, in tisti prvi zapor je, ko so ga bratje vrgli v opuščen vodnjak. Drugi pa je, ko se znajde v Egiptu in pri Potifarju, ko je bil kot služabnik, ga žena potem obtoži, da je bil z njo. In takrat pade spet v neke vrste zapor. V Svetem pismu zapori niso naslikani kot ustanove, kot jih poznamo danes. To poznamo približno nekje od druge polovice 18. stoletja. Če bi Foucaulta brali, Michel Foucault je opisoval zgodovino kaznovanja in zgodovino zaporov in oblike zaporov, kot jih poznamo danes, so nekje tam z 18. stoletja. V Svetem pismu so bili to razni opuščeni vodnjaki, razne kleti, ki so, bom rekel, jih pokrili, in ne gre za neko prestajanje kazenske sankcije. To se začne v Izraelu šele kasneje odpirati pod vplivom drugih narodov ali pa vojaških osvajanj. Ko so nekoga zajeli, takrat je nekdo kot kazen šel v zapor. Prej so pa nekoga želeli utišati in so ga spravili stran. V Novi zavezi pa je velikokrat zapor opisan tudi kot versko preganjanje. Kot sem rekel, različna mesta v Svetem pismu opisujejo zapor, velikokrat z izrazom ječa. Če bo kdo od gledalk in gledalcev se posvetil malo temu, no, res najdemo od psalmov, da Gospod posluša uboge, svojih jetnikov ne zapušča, oziroma zakaj Gospod je gledal svoje svete višine, z nebes je zrl proti zemlji, da bi slišal ujetnikovo vzdihovanje. Zelo znan je odlomek, ki ga je Jezus odprl v shodnici v Nazaretu, iz Izaijeve knjige, ko je prebral, da je Gospodov duh je nad menoj, ker me je Gospod mazilil, poslal me je, da oznanim blagovest ubogim, da povežem strto v srcu, da vkličem jetnikom prostost. Sam Jezus, tudi v odlomku poslednji sodbi, 25. poglavje Matejevega evangelija, v enem od danes tako znanih telesnih del usmiljenja govori jetnike obiskovati. Zapor ni tako nepoznan v Svetem pismu, tudi v Novi zavezi apostolska dela govorijo tako o Petrovem srečanju z ječo oziroma zaporom, Pavlovem v Rimu, tudi Pavel mnoga pisma pravzaprav piše iz zapora, pismo Filipljanom, recimo Efežanom, Kološanom, Filemonu, ko je Filemonov suženj Onezim prišel v Rim, je prišel do Pavla v zapor in takrat je Pavel napisal: pošiljam ti Onezima nazaj, ampak sprejmi ga ne kot sužnja, ampak kot brata. Tako da Pavel je to svoje zaporniško življenje izkoristil in je nagovarjal skupnosti, ki jih je pred tem obiskal. Tudi njegov izraz je zelo poznan: jaz ujetnik v Gospodu. Tako da, ko bodo mogoče gledalke in gledalci slišali o zaporu naslednjič pri kakšnem prebiranju, in bo že malo bolj poznan, no, zapor, da ni Sveto pismo tako brez zapora, ampak ne samo zapor kot neka kazen, ampak zapor tudi kot razodetje ali pa kot milost. Kot praviš, Robert, so v Svetem pismu torej tudi mnogi, ki so izpolnjevali Božji načrt, a je med temi tovrstnimi zaporniki morda kdo, ki ti predstavlja kak poseben navdih? Ja, jaz mislim, da bi se marsikdo od dajmo v navednice junakov Svetega pisma znajdel v zaporu. Marsikoga niso zaprli, pa bi po kakšnem dejanju tam pristal. Poznamo Mojzesovo zgodbo, ko je ubil Egipčana. On je takrat sicer zbežal in se potem srečal z gorečim grmom.
Davidovo zgodbo, zgodba kralja Davida, ki je pripomogel k temu, da je nekdo umrl, dolžne krvi, da se je on lahko bolestil druge ženske. Jakob recimo, Jakob Očak, ki je s tako imenovano pretvezo prišel do nasledstva oziroma do očetovega blagoslova. Tudi to bi danes lahko karakterizirali kot kakšno kaznivo dejanje. Ampak je stvar umeščena tudi v en svoj sistem. Drugače pa znan zapornik, ki mene vedno znova nagovarja, Janez Krstnik. On je bil v ječi, ampak še takrat, ko je bil v ječi, je kazal na jagnje Božje. Ko so prišli k Janezu v ječo ga vprašati za stvari, je on usmeril na Jezusa. Pa da ne pozabim, Jezus, no. Mi te prispodobe Jezusa v ječi poznamo zgolj v svetem tridnevju. Vsaj po neki tradiciji, pa po župnijah se to še uporablja, mogoče mlajši malo manj, ampak Jezus v ječi. Jezus tisti zadnji večer je bil zaslišan tako pred enim kot drugim sodnikom neke oblasti. In če bi to zgodbo malo meditirali, bi si lahko marsikaj predstavljali. Bil je v neki celici in je čakal, kaj se bo z njim zgodilo. Pridejo odpret, ampak odprejo drugmu vrata, izpustijo Baraba. On pa ostane noter. In tudi kaj se kasneje zgodi, naslednji dan tisti križov pot in ko ga pribijajo, ga križajo z 2 razbojnikoma. Za enega zagotovo vemo, da bo še danes z menoj v raju. To je desni razbojnik, jaz velikokrat rečem zapornik, dizma. In to je eden od zavetnikov zaprtih oseb. To so neke te spodbude, tudi posameznikov iz Svetega pisma, ki nagovarjajo danes ljudi v raznih, zaporih, tako tistih notranjih kot zunanjih, in katerim se lahko priporočamo v vseh teh svojih stiskah. Robert, se pogosto znajdeš recimo v dilemi ali pa v misli, da je zaprt kdo, ki tja niti ne sodi, ki ima po tistem, ko se srečaš z njim, res ene trdne, prave, moralne vrednote, ki bi ga lahko peljale mimo rešetk. Zdaj, v prvi vrsti moje mesto ni nikoli, da se postavljam na eno ali drugo stran. Karkoli sodiš, seveda ne. Ker vsak od zaprtih oseb predstavi svojo zgodbo na način, da je on nedolžen. Oziroma, da je po spletu nekih okoliščin pristal v zaporu. Če sem zelo iskren, ko sem jaz prišel domov in sem pisal šus kontrolno nalogo, sem mami rekel, da je učiteljica dala tako težko kontrolno nalogo. Oziroma, da je dala stvari, ki jih sploh nismo jemali. Nikoli nisem bil jaz kriv. In mi je malo poznano to ozadje, no? Ko predstavljamo nekomu, skušamo sebe postaviti v drugačno luč. Ne govorimo lepšo luč. Je pa dejstvo, da sem v zaporu spoznal ogromno dobrih oseb, ki so se v zaporu znašli zaradi napačnih odločitev. Zaradi nekih osebnih razmer. Vsi so pa prihajali iz naših družin, ali pa če rečem, iz naših cerkvenih ozemeljskih struktur, ali pa če rečem župnij. Marsikje po svetu, ko sem obiskoval zapore, so tudi politični zaporniki. Dejstvo. Za marsikoga tudi obsojenega na smrt se je kasneje izkazalo, da je DNK pokazal, da ni tega naredil. Kar nekaj sodelujem tudi s italijansko skupnostjo Sant'Egidio, Sveti Egidi, ki se prizadevajo za izpust ali pa za dokazovanje pri teh, ki so obsojeni na smrt. In so tudi gostili tukaj v Sloveniji že ljudi, kjer je bilo dokazano, da določenega dejanja niso storili. En primer, ki me vedno znova navdihuje, je Nelson Mandela. Poznamo ga, kasnejši južnoafriški predsednik. 27 let je prestal kazen v zaporu. In ko je rekel, ko sem šel proti vratom, ki so vodile v mojo svobodo, sem se zavedal, da bom še naprej ostal v zaporu, če ne bom pustil svoje zagrenjenosti za sabo. So težke stvari. Posebej, če človek sam doživlja pri sebi nedolžnost, oziroma da ne čuti odgovornosti za tisto, kar se mu priznava. Zato se mi zdi toliko pomembno,
dejansko tudi prositi za zdrav pamet in za modrost pri vseh odločevalcih, pri vseh, ki imajo možnost odločati in kaznovati. Morda bi se lahko kot družba prej vprašali, ali je zapor res pravi odgovor na storjeno hudodelstvo. Zdaj, vse splošna množica zelo hitro rečemo ja in dajmo povišati kazni, ampak kako povrniti ali pa zmanjšati neko nastalo škodo, bolečino, ki je nastala. Zelo hitro lahko obsodimo, ampak kaj nekdo, ki je storil, prispeva k temu, kako se rehabilitira, nazaj vključi v družbo, to so pa izzivi, ki nas ob vprašanju ravno, kakšen je namen zapora, morajo prebujati, da si začrtamo to pot. Velikokrat na zapor gledamo zelo zaničevalno, posebej, če izhajamo iz tiste predpostavke, mi dobri in vi oziroma oni slabi. Ljudje v zaporu so moji bratje in sestre. To je ena dimenzija, ki jo izpostavljam, ker to, da ostajam jaz kot član cerkve, je tudi v zavesti, da vsak, ki mu rečem, da je moj brat in sestra, mislim to popolnoma resno. In zato hodim v zapor, ker tam so moji bratje in sestre. In živeti iz te pripadnosti in biti drug drugemu v oporo, tudi če se čuti nedolžnega, tudi če mu je težko, v tem je ta kvaliteta. Ne to, da jaz pridem tja kot zgolj učitelj, ki dajem neko znanje, ampak kot orodje Boga, ki je človeku v oporo. Robert, prav za konec še vprašanje. Vsak seveda ne more živeti teh spoznanj, ki si jih ti zdaj ob sklepu omenil, tako kot jih živiš ti, s svojim delom, s svojim duhovniškim poslanstvom zaporniškega duhovnika, pa vendar nas Jezus v Svetem pismu prav vse nas vabi, da se srečamo z zaporniki. Kako to lahko razumemo, to vabilo, kako se nanj odzvati, kaj to lahko pomeni za danes? Ja, bom potegnil iz prejšnjega vprašanja, ampak zame sta bistveni dve dimenziji nas kristjanov v povezavi z zaporom. Ena je skrb, druga je pa skupnost. Skrb za sočloveka je prav ta občutljivost, ki jo zaznavamo v Jezusovi vlogi, ki jo črta Sveto pismo. Občutljivost, h kateri smo povabljeni, papež Frančišek pravzaprav zelo močno vabi k tej medsebojni občutljivosti, on uporabi izraz tudi nežnosti drug za drugega, da bi znali čutiti drug za drugega oziroma biti spodbuda drug drugemu, ne pa udarci in rušitev. In skupnost kot dimenzija povezanosti. Smo v svetu, ki napihuje in spodbuja individualizem. Ampak kot Jezusovi učenci in učenke, že to je nagovor skupnosti, bi se mogli učiti in prizadevati, da skupnost ohranjamo in jo krepimo. Kot sem prej rekel, bratje in sestre, niso kar eni, ampak so moji, so del naše skupnosti. Prej sem tudi omenil, vsa hudodelstva se zgodijo v naših skupnostih. V Sloveniji se zgodi toliko in toliko hudih kaznivih dejanj, ampak ogromno od njih je povezanih z družinskim okoljem. Tudi to so skupnosti. In zato se mi zdi ta dimenzija zelo na mestu, da jo ohranimo, se pravi skrb in skupnost. Kako prihajati do zaprtih oseb? Najprej se zavedam lastne zaprtosti, lastnih zaporov. To je ključno. Ne, da sem jaz fajn, pa da nimam nič, ampak papež Frančišek je ob obisku zapora večkrat poudaril, posebej pa na dan jubileja zapornikov, ko grem v zapor, se vedno vprašam, zakaj ti in zakaj ne jaz. Vsi imamo možnost, da nam spodrsne. Vsi. Tudi na ta način se pozablja, da smo vsi grešniki in smo pogosto tudi sami zaporniki, ne da bi se tega zavedali. In druga stvar, pristopati k sočloveku, to, kar sva tudi že omenjala med pogovorom, in slišati, kaj doživlja, no? Kaj je ta res njegov zapor, ne kar reči, se bo še vse v redu, ampak dati možnost tudi, kje on vidi to pot naprej, tudi
vzpodbudi s Svetim pismom. Robert, iskrena hvala lepa za pogled v Sveto pismo najprej s tvojimi očmi, za pogled tudi v zapore take in drugačne, tiste res za rešetkami, pa te naše na tej strani. Vsem naj povem, da bo Robert zdaj ostal še z nami, kajti po naslednji skladbi bomo veseli tudi blagoslova, ki ga svetopisemski maraton potrebuje kot vsak dan, kot vsak korak v našem življenju, pa če smo spet na tej ali oni strani rešetk. Skupina Navdih bo zdajle skušala presejati Gospodov pogled na človeka v nas, kajti v njegovih očeh smo vsi neskončno vredni, pa če smo v takem ali drugačnem zaporu. Po skladbi pa pripravite srce za blagoslov. Sprašujem se, kakšno sled bom pustila v vsakdanjih korakih svojega življenja. Kdo sem, ali sem dovolj? Moje misli so nemirne, v svetu lahko najdem ogromno vodil, a le v tvojih očeh vidim, kdo želim postati. Zato tu stojim, tebe gledam, kaj želiš, da storim. Z vsem, kar sem, kličem k tebi, da odstraniš sence z mojega srca. Mnoge načine mi svet govori, kako naj živi, a kaj če hočem drugače, kaj je prav in kaj narobe. Moje misli so nemirne, polno je lepih obljub in iluzij, ki ponujajo srečo brezskrbne dni, toda tega ne želim, če ne prihaja od tebe. Zato tu stojim, tebe gledam, kaj želiš, da storim. Z vsem, kar sem, kličem k tebi, da odstraniš sence z mojega srca. Želim se truditi, hoditi za teboj, zato ne obupaj, če bom prevečkrat padla, podaj mi roko in me nosi naprej. Zato tu stojim, tebe gledam, kaj želiš, da storim. Z vsem, kar sem, kličem k tebi, da odstraniš sence z mojega srca.
Ob začetku letošnjega svetopisemskega maratona človek lahko pomisli tudi na modrost tistih, ki so že nekdaj vedeli, kako se stvari streže. Z Bogom začni vsako delo, da bo dober tek imelo, so rekli, in to se je ohranilo. Ne samo kot izraz tradicije, pa pogleda na minule čase, ampak kot resnično zaupanje v Božjo modrost in v tistega, ki vodi naše korake. Ki vodi tudi letošnji svetopisemski maraton, ki ga je sicer, kdo ve zakaj, malo zakompliciral in drugače izrisal že v načrtih kot tiste, ki so za nami, pa vendar Božji blagoslov je nujno potreben za začetek te, upamo, naše skupne poti, zato Roberta Friškovca prosimo tudi za to, za križ in blagoslov. Jure, najprej z moje strani hvala lepa in Bogu hvala za ta najin pogovor, ki Hvala tebi, Robert. letošnji svetopisemski maraton in naj ga Bog tudi spremlja s svojim blagoslovom. Gospod z vami, In s tvojim duhom. blagoslovi naj vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Robert, hvala lepa tudi za to, predvsem pa njemu hvala, ki smo prepričani, da je zdaj le dal svoj žegen, kot radi rečemo. In letos potrebujemo tudi kakšno besedo o tem, kako bo branje Svetega pisma teklo. Saj veste, srečevati se ne bomo mogli, za ambonom odpirati enake strani, iste knjige, tudi ne gre po vseh pravilih. Gre pa, kot smo tega že vajeni, na daljavo. Vem, da poznate izraze, kot so Zoom, kot spletno, morda tudi branje, če ne boste to spoznali pa letos. Spletno branje. Ekipa svetopisemskega maratona je nekaj delov Svetega pisma prebrala vnaprej. Prav zato, da bomo začutili, kako duh veje, kjer hoče, in veje tudi v sodobnih časih s prav tako tehnologijo. Zato vas vabim, da si zdaj le ogledate, kako bo teklo, potem v nadaljevanju pa bo vabilo namenjeno tudi vsem vam, ki ste pripravljeni odpreti knjigo knjig in poskrbeti za to, da se bo Božja beseda nepretrgoma brala tudi v času letošnjega svetopisemskega maratona. Poglejmo pripravljeno branje, kratek prispevek. Evangelij po Mateju, 7. poglavje. Zato je vsak, ki posluša te moje besede in jih uresničuje, podoben preudarnemu možu, ki zida svojo hišo na skali. Ulila se je ploha, pridrlo je vodovje in zapihali so vetrovi ter se zagnali v to hišo, in vendar ni padla, ker je imela temelje na skali. Kdor pa te moje besede posluša in jih ne uresničuje, je podoben nespametnemu možu, ki je zidal hišo na pesku. Ulila se je ploha, pridrlo je vodovje in zapihali so vetrovi. Zagnali so se v to hišo in padla je, in njen padec je bil velik. Pismo Kološanom, 3. poglavje. Kot Božji izvoljenci, sveti in ljubljeni, si torej oblecite čim globlje usmiljenje, dobrotljivost, ponižnost, krotkost, potrpežljivost. Prenašajte drug drugega in odpuščajte drug drugemu, če se ima kateri kaj pritožiti proti kateremu. Kakor je Gospod odpustil vam, tako tudi vi odpuščajte. Nad vsem tem pa naj bo ljubezen, ki je vez popolnosti, in Kristusov mir naj kraljuje v vaših srcih, saj ste bili tudi poklicani vanj v enem telesu, in bodite hvaležni. Kristusova beseda naj bogato prebiva med vami. V vsej modrosti se med seboj poučujte in spodbujajte. S psalmi, hvalnicami in duhovnimi pesmimi v svojih srcih hvaležno prepevajte Bogu. In vse, karkoli delate v besedi ali v dejanju, vse delajte v imenu Gospoda Jezusa in se po njem zahvaljujte Bogu Očetu. Psalm 23. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Na zelenih pašnikih mi daje ležišče, k vodam počitka me vodi. Mojo dušo poživlja, vodi me po pravih stezah zaradi svojega imena. Tudi če bi hodil po globeli smrtne senci, se ne bojim hudega, ker si ti z menoj. Tvoja palica in tvoja opora, ti me tolažita. Pred mano pogrinjaš mizo, v pričo mojih nasprotnikov.
Z oljem mi maziliš glavo, moja čaša je prepolna. Le dobrota in milina me bosta spremljali vse dni mojega življenja. Prebival bom v hiši Gospodovi vse dni življenja. Iz Janezovega evangelija, 15. poglavje. Jaz sem resnična vinska trta in moj oče je vinogradnik. Vsako mladiko na meni, ki ne rodi sadu, odstrani, in vsako, ki rodi sad, očiščuje, da rodi še več sadu. Vi ste že čisti zaradi besede, ki sem vam jo povedal. Ostanite v meni in jaz v vas. Kakor mladika ne more sama roditi sadu, če ne ostane na trti, tako tudi vi ne, če ne ostanete v meni. Jaz sem trta, vi mladike. Kdor ostane v meni in jaz v njem, ta obrodi obilo sadu, kajti brez mene ne morete storiti ničesar. Če kdo ne ostane v meni, ga vržejo proč, kakor mladiko, in se posuši. Te mladike poberejo in vržejo v ogenj in zgorijo. Če ostanete v meni in moje besede ostanejo v vas, prosite, karkoli hočete, in se vam bo zgodilo. Tem je poveličan moj oče, da obrodite obilo sadu in postanete moji učenci. Kakor je oče mene ljubil, sem tudi jaz vas ljubil. Ostanite v moji ljubezni. Matejev evangelij, 6. poglavje. Zato vam pravim, ne skrbite za svoje življenje, kaj boste jedli ali kaj boste pili, in ne za svoje telo, kaj boste oblekli. Ali ni življenje več kot jed in telo več kot obleka? Poglejte ptice neba. Ne sejejo in ne žanjejo, niti ne spravljajo v žitnice. In vendar jih vaš nebeški oče hrani. Ali niste vi več vredni kot one? Kdo izmed vas pa more svojo skrbjo podaljšati svoje življenje za en sam komolec? In za obleko, kaj skrbite? Poučite se od lilij na polju, kako rastejo. Ne trudijo se in ne predejo. Toda povem vam, še Salomon v vsem svojem veličastvu ni bil oblečen kakor ena izmed njih. Če pa Bog tako oblači travo na polju, ki danes obstaja in jo jutri vržejo v peč, mar ne bo mnogo bolj oblačil vas, maloverni? Ne skrbite torej in ne govorite, kaj bomo jedli ali kaj bomo pili ali kaj bomo oblekli. Po vsem tem sprašujejo pogani. Saj vaš nebeški oče ve, da vse to potrebujete. Iščite najprej Božje kraljestvo in njegovo pravičnost, in vse to vam bo navrženo. Ne skrbite za jutri, kajti jutrišnji dan bo skrbel sam zase. Dovolj je dnevu njegovo zlo. Prvo pismo Korinčanom, 13. poglavje. Ljubezen je potrpežljiva, dobrotljiva je ljubezen, ni nevošljiva. Ljubezen se ne ponaša, se ne napihuje, ni brezobzirna, ne išče svojega, ne da se razdražiti, ne misli hudega. Ne veseli se krivice, veseli pa se resnice. Vse prenaša, vse veruje, vse upa, vse prestane. Ljubezen nikoli ne mine. Preroštva bodo prenehala, jeziki bodo umolknili, spoznanje bo prešlo, kajti le delno spoznavamo in delno prerokujemo. Ko pa pride popolno,
bo to, kar je edino, prenehalo. Izaija 62. poglavje. Zaradi hčere Sionske ne bom molčal, zaradi hčere Jeruzalemske ne bom miroval, dokler ne vzide kakor svit njena pravičnost in ne zagori kakor plamenica njeno odrešenje. Narodi bodo videli tvojo pravičnost, vsi kralji tvojo slavo. Dali ti bodo novo ime, ki ga bodo določila Gospodova usta. Krasna krona boš v Gospodovi roki, kraljevski venec v roki svojega Boga. Ne bodo ti več rekli zapuščeno, tvoji deželi ne bodo več rekli osamljena, temveč te bodo imenovali, pri njej je moja radost, tvojo deželo omožena. Kajti Gospod bo imel veselje nad teboj in tvoja dežela bo imela moža. Kajti kakor se mladenič poroči z devico, tako se bo tvoj graditelj poročil s teboj. Kakor se ženin veseli neveste, tako se tebe veseli tvoj Bog. Iz Psalma 130. Iz globočine kličem k tebi, o Gospod. Gospod, usliši moj glas. Tvoja ušesa naj bodo pozorna na glas moje prošnje. Če boš pozoren na krivde, o Gospod, Gospod, kdo bo mogel obstati? Toda s teboj je odpuščanje, da bi te strahoma spoštovali. Upam v Gospoda, moja duša upa, čakam na njegovo besedo. Iz pisma Efežanom, 1. poglavje. Slavljen Bog in Oče našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nas je v nebesih v Kristusu blagoslovil z vsakršnim duhovnim blagoslovom. Pred stvarjenjem sveta nas je izvolil v njem, da bi bili pred njegovim obličjem sveti in brezmadežni. V ljubezni nas je vnaprej določil, naj bomo po Jezusu Kristusu njegovi posinovljeni otroci. Takšen je bil blagohotni sklep njegove volje, v hvalo veličastva njegove milosti, s katero nas je obdaril v ljubljenem. V njem, po njegovi krvi, imamo odkupitev, odpuščanje prestopkov po bogastvu njegove milosti. To milost je obilno razlil na nas, z vso modrostjo in razumnostjo, ko nam je razodel skrivnost svoje volje po blagohotnem načrtu, kakor si ga je vnaprej zastavil, da bi ga uresničil v polnosti časov, osrediniti v Kristusu kot glavi vse, kar je v nebesih in kar je na zemlji. V njem, v katerem smo tudi prišli do dediščine, smo bili vnaprej določeni po načrtu njega, ki vse uresničuje po sklepu svoje volje, da bi bili mi, ki smo že prej upali v Mesija, v hvalo njegovega veličastva. V njem ste tudi vi slišali besedo resnice, evangelij svojega odrešenja. Vanj ste tudi verovali in v njem prejeli pečat Svetega Duha, ki je bil obljubljen. Ta je poroštvo naše dediščine v odkupitev ljudstva, ki se ga je Bog pridobil v hvalo njegovega veličastva. Psalm 147. Aleluja, zakaj dobro je prepevati našemu Bogu, zakaj prijeten je, hvalnica je primerna. Gospod je graditelj Jeruzalema, zbira Izraelove pregnance. On, ki zdravi potrte v srcu in obvezuje njihove rane, on, ki zvezdam določa število, vsem daje imena. Velik je naš Gospod in silen v moči, za njegovo razumnost ni števila. Gospod podpira ponižne, krivičnike ponižuje do zemlje. Zapojte Gospodu hvalo, igrajte našemu Bogu na citre.
On zagrinja nebo z oblaki, zemlji pripravlja dež, pusti, da poganja trava po gorah. On daje njen živež živini, mladim vranom, ki kličejo. Silo konja nima veselja, moževe mečnice mu niso po volji. Gospodu so po volji takšni, ki se ga bojijo, ki pričakujejo njegovo dobroto. Slavi Jeruzalem Gospoda, hvali svojega Boga Sion, zakaj utrdil je zapahe tvojih vrat, blagoslovil je tvoje sinove v tvoji sredi. Naklanja mir tvojim mejam, srčiko pšenice te nasičuje. Svoj izrek pošilja na zemljo, hitro teče njegova beseda. Sneg daje kakor volno, kakor pepel siplje slano. Svoj led meče kakor drobtine. Kdo more obstati pred njegovim mrazom? Pošlje svojo besedo in jih odtaja. Svojemu vetru veli, da piha, vode stečejo. Jakobu sporoča svoje besede, Izraelu svoje zakone in sodbe. Ni storil tako nobenemu narodu, njegovih sodb niso spoznali. Aleluja. Tako, spoštovane in cenjeni, zdaj veste, kako bomo brali Sveto pismo na svetopisemskem maratonu letos in iskreno toplo vabljeni, da tudi sami dodate svoj glas, svojo misel, svoje srce, ki je vedno, verjamem, odprto pri branju Svetega pisma. Naj bodo dnevi, ki so pred nami, ure prebiranja Svetega pisma res dokaz, da zaupamo v knjigo knjig, da smo radi pri tem izviru, ki je neskončen, čeprav se včasih zdi, da je pot morda malo priprta, ampak letos bomo šli pa skozi priprta vrata in se srečevali tako, kot so zdaj pokazali člani pripravljalne ekipe svetopisemskega maratona. Toplo vabljeni, da se odzovete, da kliknete na link, ki je izpisan tudi zdaj ob naši pripovedi, da saj smo tega vajeni. Poiščete pot do branja Svetega pisma na letošnjem svetopisemskem maratonu. Pa še nekaj ob sklepu. Saj veste, iskrena beseda, verjamem, pride tudi do odprtega srca. Zato bomo veseli, če boste lahko karkoli darovali po vaših močeh. Bog povrni za vsak dar na spletni strani svetopisemskimaraton.si, da bodo lahko tekle priprave tudi na prihodnje leto. Saj čeprav smo zdaj v uvodu govorili o zaporu, bomo umaknili take in drugačne rešetke. Verjamem, da nam bo Bog pri tem pomagal in se bomo prihodnje leto srečali tako, kot smo bili vajeni doslej. Če bo drugače teklo, pa saj vidite, vedno pridemo skupaj. Hvala, ker ste bili z nami na samem začetku in res že zdajle vabljeni k branju tudi vi. Dodajte kaj lepega v lep projekt. Letošnji svetopisemski maraton. V imenu vseh hvala lepa in nasvidenje, ko bomo svetopisemski maraton sklenili in gledali naprej proti novim načrtom. Vse dobro, z Bogom. Težko ti je slediti, Gospod, prevečkrat padam, skušnjave mi meglijo pogled, ne vidim te. Daj, da videla te bom v neznancu, ki spotika se, v prijatelju, ki večkrat stiski je, v otroku, ki objema me. Daj, da videla te bom v fantu, ki ljubi me, v stiskah, ki težijo me in potiskajo me k tlom. Jezus, pobožaj me, dotakni se mojih ran, ozdravi jih svojo krvjo in odreši me. Jezus, pobožaj me, dotakni se mojih ran, ozdravi jih
svojo krvjo in odreši me. Jezus, pobožaj me, dotakni se mojih ran, ozdravi jih svojo krvjo in odreši me. Vsakič, ko pogledam te, tvoj obraz objema me, v hladnem srcu čutim tvoj dotik, nasmehnaš se. Ti praviš, blagor čistim v srcu, kajti tebe bodo gledali. Ti praviš, blagor čistim v srcu, kajti tebe bodo gledali. Jezus, pobožaj me, dotakni se mojih ran, ozdravi svojo krvjo in odreši me. Jezus, pobožaj me, dotakni se mojih ran, ozdravi svojo krvjo in odreši me. Jezus, pobožaj me, dotakni se mojih ran, ozdravi svojo krvjo in odreši me. Jezus, pobožaj me, dotakni se mojih ran, ozdravi svojo krvjo in odreši me.